Plečnikove nagrade ponujajo razmislek o vrlinah arhitekture v dinamičnem okolju, ki se sooča z mnogimi vprašanji glede prihodnosti naše družbe in okolja. Preseganje normiranega, pogled onkraj ekonomskih in prostorskih ovir, iskanje boljših rešitev, ponujanje novih vizij ter dosledna izvedbena natančnost so zapovedi slehernega snovanja. Letošnje nagrade osvetljujejo premik v arhitekturnem diskurzu. Osredotočajo se na nove pristope v obravnavi obstoječega grajenega in naravnega okolja. Ti se razvijajo v časovnih plasteh in vzpostavljajo dialog, ki brez vnaprejšnje hierarhije usklajuje zapuščino preteklosti z obljubo prihodnosti. Takšen pristop temelji na načelu ohranjanja, ki se izogiba ponovitvam preteklih stanj. Sodoben dialog vpleta nove elemente, ki ne le ustrezajo svojemu namenu, temveč ga povzdigujejo, pri čemer se sled časa pojavi kot element odkritja, ki izboljša lastnosti arhitekturnega dela. Mogla bi biti ob 9, ampak bi se ob 9:30. Tako, ja. Za danes, ja. Pa bi lepo, če čekate. Adijo. Avtorica magistrskega dela poglobljeno in natančno analizira vse vidike nastanka Narodnega doma v Trstu. Zgodbe Narodnega doma ne pripoveduje zgolj z arhitekturnega vidika. Njeno raziskovanje je široko in obsega zapleten zgodovinski, politični in kulturni kontekst. Potrpežljivo in natančno analizira arhitekturni razvoj Narodnega doma. Njeno magistrsko delo je temeljna raziskava za vse nadaljne posege v ta pomembni simbol kulture in arhitekture Slovencev. S štipendijo Plečnikovega sklada želi žirija Nežo Brankovič spodbuditi k nadaljnji vključujoči aktivnosti pri oživljanju Narodnega doma v Trstu. Je v bistvu intervencijska površina tudi za Narodni dom, ker pred Narodnim domom so v bistvu trg pozidali in tam ni več prostora, da je bila zdaj tukaj zadnji. Tam pa vidimo Narodni dom. Torej v bistvu zdaj fundacija slovenska je prevzela lastništvo. Ni še uradno bo čez 8 let, ampak bo, takrat lahko tudi spreminjajo, če bojo morali adaptirati stavbo, ker bo šla univerza ven in tako. Samo bo trajalo. Meni že enkrat odklenila ta vrata. Jaz sem samo poključen. Mislim, da je prav zato, ker prihaja od zunaj in ni Tržačanka in ni obremenjena z vsem tem, kar smo mi obremenjeni tudi z vso zgodovino te stavbe. Zato je verjetno tudi uspelo jo predstaviti tako, se mi zdi v zelo inovativni luči. Meni je zelo všeč ta njena ideja tega trga nad mestom, na strehi Narodnega doma. To bi se mi zdelo tako zelo simbolično, da bi ta trg zaživel na strehi. Tudi zgrad Miramare, da smo srečo, da ga vidimo, ker ponovadi je velikrat je megla, to zjutraj. Ja, v bistvu tukaj bi bilo treba malo nadvišati, pa v bistvu se ta paviljon, ki je zdaj gor na strehi, se odstrani, pa se nadomesti z novim, bolj prosojnim, zato da v bistvu je tudi pogled, ker je tukaj veliko okno od čitalnice, da je pogled na mesto. Ker tudi to je arhitektura. V trenutku, ko je neka stavba javna oziroma želi se odpirati navzven, mora tudi fizično to pokazati, da so luči prižgane, da se noter nekaj dogaja in po mojem na to moramo ciljati in upam, da se bo tudi gradilo v to smer. Ste si bil v taboru nekoč? Ja, bil. Iz enih statistik sem prebral pred kratkim, da je v Trstu 16.000 stanovanj, kjer živi samo ena oseba in to praviloma starejša. In zato lahko pričakujemo, da bo v naslednjih 10-20 letih demografska slika Trsta popolnoma različna. In tudi v tem smislu bo potrebno obnavljati, oziroma kaj se bo noter dogajalo, mora biti nekje v sozvočju s temi spremembami. Ta njena naloga bi lahko služila temu odboru, ki zdaj upravlja, za ene iniciative, za ene ideje, za nekaj, da lahko to predstavi, ker je naloga nova, frišna.
Ko je bil Narodni dom zgrajen, je bil namenjen predvsem slovanski skupnosti oziroma slovenski skupnosti v Trstu, ne pa vsem. Ne. Tukaj so se v bistvu zapirali in so bili zaprti dogodki. Danes bi se pa ta stavba odprla in bi bilo namenjeno v bistvu komurkoli. Projekt Mesto živi v ljudeh je v svojih temah in vplivu mnogoplasten. Obsega pedagoško, raziskovalno, ustvarjalno in emancipatorno delo, ki ga Meta Kotin izvaja z udeleženci in udeleženkami programov Slovenske univerze za 3. življenjsko obdobje. Njen prispevek bogati prostorsko kulturo, se odpira teme starosti, vseživljenjskega učenja in prostorskega razvoja v odnosu do našega bivalnega okolja. S proučevanjem in vključevanjem javnosti v razumevanje grajenega prostora ustvarja pogoje za to, da je prostorska kultura prepoznana, razumljena, razširjena in varovana. Več zornih kotov lahko, ne? In je bil tudi potreben na tem mestu. Ko gradimo ali ko razmišljamo o nekih skupnostnih oblikah bivanja, še zdaj v bistvu ne razumemo čisto dobro, kaj to pomeni, da je starejši meščan dejansko aktiven še vedno, da ni samo potrošnik, da si ne želi samo lepe dnevne sobe pa stika z vrtom, ne? Ampak da je tudi pomembno, s čim se ta vrt povezuje, kako stop v javni prostor. S to željo se je program iz v bistvu klasičnega predavanja o teoriji in zgodovini arhitekturi razvil v bolj aktivističen program, ki vključuje starejše v projektih, ki poskušajo njihove iz prve roke izpričane potrebe, aspiracije prenesti bližje k odločevalcem prostora. Učimo se ceniti in spoštovati arhitekturo preteklih obdobij in prav tako ceniti in sprejemati arhitekturne trende sedanjosti in predvsem tudi arhitekturo prihodnosti. Deli center, ampak ravno z mostovi ga nazaj povezuje. Zdaj je zunaj peticija za ohranitev botaničnega vrta. Moram priznati, da dokler nisem bila članica te skupine, je vprašanje, koliko bi o teh stvareh sploh izvedela in koliko bi čutila, ne vem, res eno potrebo, da se kaj angažiram. Res, odkar sem član v tej skupini, živim z Ljubljano na povsem drug način in jo imam še bolj rada kot prej. Delamo na tem, da pridemo do nekoga novega odnosa do prostora. Rezultat tega je mogoče tudi to, da imamo rok, kateri je takšen, kot je, da nam nudi izredne programe, kjer se tudi starejši lahko vključi. Pojavili smo se na Kongresnem trgu, pojavili smo se v galeriji Kresija z svojim razmišljanjem o življenju v mestu, o spremembah, kako to vpliva na nas, kaj bi si želeli drugače. Prostor je kompleksen in reševanje teh vprašanj je v bistvu možno samo na način, da se povezujemo v skupnost, da smo zelo povezovalni in da vse povabimo k sodelovanju. Za spremembe v prostoru je pomembno ves čas male korake in vključevati. Mostovi, ne, so življenje prinesli na drug breg. Jaz najrajši projektiram, bi rekla, arhitekturo vsakdanjega sveta. To je najbolj zanimivo, ker dejansko arhitektura je vzpostavljanje ali pa iskanje odnosa z drugim. To je najlepše v našem poklicu. Angleška izdaja knjige Garden and Metaphor pomeni izviren prispevek k razvoju krajinsko-arhitekturne misli v mednarodnem kontekstu.
Zbirka esejev odstira raznovrstnost pomenov vrta za njegovo navidezno samoumevnostjo. Vrt, nerazdružljiv preplet nature in kulture, je postavljen v izhodišče preizpraševanja odnosa človeka do narave. Raznovrstnost razmišljanj in impresij razpira pogled v nove možne svetove vrtove. Tema knjige se zdi zlasti aktualna v kontekstu okoljske krize. Vrt je namreč moč razumeti kot model premišljene, potrpežljive in spoštljive skrbi za planet. Ta zamisel je nekaj časa zorela, predvsem zato, ker se res soočamo s težavami, ki se zdi na trenutke, da jim ne bomo kos, kako bi rekla, prav razlog potem ali pa prav pravi povod za to, da smo se pa tega lotili, je bila pa 90-letnica, bližajoča se 90-letnica profesorja Ogrina, mednarodno priznanega krajinskega arhitekta, profesorja in ustanovitelja študija krajinske arhitekture na Univerzi v Ljubljani. Da pa ne bi to ostalo zgolj v krogu krajinskih arhitektov, ki sami sebi sporočamo stvari, ki že vemo, smo pa k sodelovanju povabili celo vrsto ljudi in zato tudi je sourednica knjige Mateja Korir, ki je s svojim znanjem pokrila predvsem filozofski vidik. So prav škrata za tole, pa prava dva so tlele noter zdeti. Kaj pa vem, v glavnem mislim, da bi po moje se morala spet šolati, mislim, kaj nismo v teh rastlinah učili, ker jih ne uporabljamo. Ja, seveda. Začeli smo po mojem, da 2018, 2019, kar nekaj časa je zorela ta knjiga. V knjigi se pojavlja kar nekaj filozofov, med njimi slovenski, prav tako pa tudi tuji filozofi in številni krajinski dejansko arhitekti. Ja, skratka množica, res ena plejada piscev, razmišljajočih ljudi, ki oddajajo take svoje odtenke v ta premislek, v ta dejansko nek herbarij razmislekov. Herbarij, ja, to je dobra oznaka pravzaprav, ja, herbarij zamisli. Ja, predvsem upam, da bomo v prihodnosti zamenili to našo orientacijo v ugodje individuuma in da bomo več razmišljali o skupnosti in tudi o skupnem dobrem, tudi kar se tiče zelenih površin, torej da bomo več vlagali v zelene površine, ker nam te tudi ohlajajo mesta in tako naprej in imajo vrsto prednosti napram grajenega okolja. Če bomo pa vsi sloneli in si prizadevali za svoj ugod in svoj užitek, nam pa grozi kar katastrofa, kar v kratkem. Tako da moj prispevek je bil namenjen temu, da ja, ugodje, ampak mogoče ugodje v enih določenih merah. Ugodje, ki ima omejitve. In naše omejitve so trenutno zdaj podnebje, ki razpada. Zato tudi, reka, ta cela zbirka esejev, kaj, če lahko vrt kot en začetek človekovega urejanja sveta in jedro, iz katerega se je razvila krajinska arhitektura, danes v tem smislu kaj pomeni, ali je lahko model recimo za urejanje. Predvsem zato, ker vrt združuje oboje, in naravo in kulturo, je del kulture in je to del narave. Brv v Irči vasi je spoštljivo umeščena v prostor. Z reko vzpostavlja tesen odnos in dosega ravnovesje, v katerem gradnja dopolnjuje naravno okolje. Avtorska ekipa arhitektov, krajinskih arhitektov in inženirjev je presegla idejo inženirskega objekta, saj ta postane skoraj krajinska poteza, ki se prične že globoko v krajini ob reki, preden njen kopenski zavoj nežno preide v sločenost strukture nad reko. Zaključi pa se v manjšem trgu v urbanem delu mesta. Vitka konstrukcija je izjemna in učinkovito izraža lahkotnost, s čimer spoštljivo posega v prostor mesta, obrežja, reke in gozda. Projekt nadaljuje Plečnikovo tradicijo mostov, ki prostore ne le povezujejo, temveč jih soustvarjajo. In še par kamnov tja zložiti, oni so pa kar zložili. To je bilo do sem sezidan, valjda, ne? To sem jaz rekel, da mora vse cezuro narediti.
da odrežejo stran. Najprej je bilo, da ne vse podrejo, pa je rekel, da to pa je že res ne. To je tako ad hoc krajinsko oblikovanje. To je pa bil en nadzornik, pa edin, kar ga je res zanimalo, da je treba na koncu tega ograje dati še reflektivno nalepko. To pa ja. To je bila edina stvar, ki je on rekel. Fajn je, koliko so dejansko zadeli lokacijo mostu na Vkluku, da pravzaprav... Ja, ti tle lahko veliko več reke dojameš, ne? Ja. Ali pa užijaš, ne? Pa še zajame pač bistvo reke Krke, ne? Če se pogledajo ostale natečajne rešitve, ne, so vse imele podpore v strugi reke, ne. In pa so pač poskušali kompenzirati to, ne, da so most delali lesen, ne. Mi smo naredili betonskega, ne, ampak je drugače minimalističen, ne. Se pravi, ne gremo v reko. Sploh pa danes, ne, pri teh podnebnih spremembah, pri teh poplavah, se mi zdi, da to je izredno pomembno, ne. Tako mislim, da so kakšne 3 točke, ne. Ena točka je ta, kako premostiti vodo brez kakih podpor, drugo je, kako se vpeti v robove, pa tretjo, kako čim bolj naravno tole pot speljati, pa jo povezati z širšim kontekstom. Ta most dejansko ima minimalne stroške, oziroma potrebuje minimalno vzdrževanje. Betonski prefabricirani elementi so narejeni kvalitetno v obratu, kabli so dodatno zaščiteni, konstrukcija je še dodatno premazana, zaščitno, nerjaveča ograja, dejansko 50 let ne potrebuje novega vzdrževanja. Enka vodja projekta. In uporabnik. Zdaj greš na Podbreznik pogledat, če je vse v redu, ne? Tudi imamo še en projekt. To si Mirko naredil, da lahko zdaj ne gradiš. Za 2 milijona pa pol. Viš, tukaj vidite, sile pada, koliko se dejansko ozračje segreva, vrednosti so pa dan noč, ne, niha, čez dan pa noč, koliko je sila dejansko, ne. Čez eno celo leto pa mogoče 1%, 2% se zamenja v toliko enega leta, ne. Toliko časa tudi trajal ta projekt, da so vmes že Špar zgradili, urbanizirali do konca. Če pogledaš dejansko, kaj je Novo mesto s tem mostom dobro, ne. Mislim, kak je zadihalo, ne. Zmerno, spoštljivo, to je za nas arhitektura. Dve prenovi sta vzorčna primera vse bolj aktualne obravnave posegov v anonimno obstoječe arhitekturno tkivo. Obrat od novogradenj k prenovi obstoječega stavbnega fonda od arhitektov zahteva raziskovanje, iskanje in ustvarjanje možnosti kakovostne arhitekture znotraj obstoječih stavbnih lupin ali samo delov objektov, ki so pogosto povsem nekakovostni. V obeh projektih je vzpostavljeno ravnovesje med grobimi industrijskimi elementi in čistim za življenje primernim zaključkom, ki ga zaznamujejo dosleden poudarek na vizualni angažiranosti, pridih surovosti in skrb za detajl. Ob tem je izrednega pomena pozornost, ki jo arhitekti namenjajo nalogam, ne glede na velikost in merila. Investicije v lepe, moderne, svetle prostore so pomembne za vse paciente v zdravstvu, še posebej pa za osebe z oviranostmi. Je pa tudi všeč, ker so te dokaj dobre označbe, ne, da lahko najdemo tudi taki, ko bolj tipamo. Da v UKC-ju lahko tudi na evropskem nivoju ponudimo centralno oskrbo in pomoč ljudem, da se čim bolj aktivirajo in polno živijo svoje življenje, nam je velik ponos in se zahvaljujemo vsej stroki, ki je sodelovala pri tem projektu. Ampak je tudi prostor, ki je nekakšen simbol ene inovativne arhitekture, ki je lahko s tem tudi zgled drugim centrom v regiji. Odprli smo tudi južno stran, tako da je z obeh strani približno enakovredna svetloba, ki pride dejansko v samo jedro prostora. In dejansko je studio, ki je bivši industrijski objekt, zdaj izpadel kot nek umetniški atelje ali pa oblikovalski atelje. Ko sem prvič prišel, me mogel prav arhitekt ohrabriti, rekel, to moraš imeti vizijo, super je v glavnem na koncu izpadel.
Dobra stvar tega projekta je bila, da smo bili mogoče ljudje, ki tukaj delamo, res vključeni v ta proces. Je pravzaprav bilo enkrat zelo pozno po noči, sem jaz zelo grde skice narisala, kaj si jaz želim kot tiflopedagoga, ne? In se je zgodilo to. Me še danes ni točno jasno, kako je to nastalo. In potem mi te skice dobimo in vprašam jaz Eva, ampak Eva, a lahko mi to kje vidimo, kako to izgleda? Mislim, to so neke take zelo specifične stvari, ne? In ja pravim, ne, to ne obstaja, ne? Tega ni. Tako da v bistvu se moramo to mi spomniti, kako bo to izgledalo. Imamo pa tudi prehod med ambulantami, ko so ta drsna vrata. Naš center združuje pod isto streho, na istem mestu, vse tiste dejavnosti in aktivnosti, ki so nujno potrebne za celovito rehabilitacijo slepega in slabovidnega. Oni tudi sami opazijo, tiflopedagogi, ker so zdaj veliko, ki so v kontaktu in delu z nami. Veste, drugo je, če ti nimaš vsak dan v bližini oftalmologa in ne poznaš neko diagnozo, ne poznaš kakšen je proces. Prej smo se lovili po celotni hiši, velikokrat se tudi nismo ulovili, pa so kakšne stvari nažalost ušle. Zdravniki zdaj mogoče malo bolj poznajo naše delo, mi njihovo, tako da to gre v obe smeri pravzaprav. Mogoče, če lahko rečem, da prostor spodbuja ta del, s to odprtostjo, da tudi sami ljudje, ki tukaj čakajo, ki vstopajo v te prostore, se takoj začnejo učiti oziroma lahko tudi en del tega procesa opazujejo. Ja, nekako nam je prilagojeno, in po barvah in po kako se znajdeti in meni se zdi, da so dobre uštimajo. Prostori, ki imajo neko gradbeno vrednost, pa potem iz tega prostorske vrednost, če to poskušaš ohraniti, si s tem v bistvu mogoče, da sam sebi olajšal stvari, pa sam sebi dal tudi neke omejitve, ki ti omogočajo, da potem razvijaš interesantno arhitekturo za uporabnike. Odkritje ustalin cerkve svetega Janeza Krstnika v Žički Kartuziji predstavlja v slovenskem in širšem prostoru nov pristop pri obravnavi arhitekturnih posegov v krhko in zgodovinsko bogato dediščino ruševin. Znotraj različnih strokovnih pogledov, ki segajo od konzervativnega pristopa, temelječega na prizadevanju za ponovno vzpostavitev historične strehe, do ohranjanja nostalgične podobe ruševine, avtorji uspešno povežejo obe skrajni in na videz nezdružljivi točki tega razpona s sodobnim, odprtim in abstraktnim arhitekturnim jezikom. Ideja polovične strehe je odsotnost, ki je zajeta v praznini neponovljive preteklosti. Nekaj, kar je bilo tukaj izjemno. Namreč tako so se razgalili vsi zgodovinski sloji. Vsem nam se je zdelo, da je seveda logično, da mora ta prostor ostati razvalina. In pravzaprav je bilo večino stroke v glavnem na tem stališču, da je moralo ostati razvalina. Na drugi strani je pa seveda bil sklep vlade, da je pač zadevo treba dokončati. Želimo izpostaviti ta celoten kompleks, ki ga kontrolirano prerašča tudi narava, da bo to ena točka odličnosti v smislu digitalne detoksikacije, da bo človek za par ur se v bistvu hote ali ne odklopil od digitalnega sveta in na analogni način dojemal tako naravo kot grajeno formo. Vsi detajli, vsi stiki, vsa tehnologija, vsi elektromotorji. Tukaj je v bistvu šlo za neko interdisciplinarno sodelovanje različnih strokovnjakov, od statikov, strojnikov,
Zavoda za varstvo kulturne dediščine, nas arhitektov in smo pač nekako probali vso to znanje, vso to tehnologijo spraviti v en model, ki smo ga pa pol v bistvu tudi konstantno dopolnjevali. Ta neka moč, ki jo tak prostor da, tudi neka simbolika, tudi nek rečen spomin, pa tudi to neko melanholično vzdušje, ko ljudi verjetno pomerja, odpira mnogo vprašanja o naši minljivosti, o trajanju arhitekture, o staranju, o pač svetu na splošno, ne? O tem, da se začnemo spraševati o svojem bistvu. Skušamo bolj kompleksno gledati na svet in tudi na svojo vlogo v njem. In tudi videti, da so tudi druge stvari mogoče celo bolj pomembne od nas samih. To se mi zdi, da je pač tak prostor nekako spodbuja tako razmišljanje. Thank you.